Brivniki in strižniki. Ja, to so res mašince, ki so pri nas že dolgo časa in zaradi katerih izgledamo super fajn, spedenano, v špeglo bolj izgledamo. Skratka, tisti taki ta prvi električni so izgledali nekako takole. Kakšni so bili lušni. Težki. No, potem so sledili tudi taki za lase, te mašince, ki jih tudi uporabljajo v frizerajih. No, danes jih seveda poznamo v mnogih oblikah, prirezovalnikov, strižnikov, skratka tudi takšnih vodoodpornih. A te mašince potrebujejo redno vzdrževanje, da bi to delo opravljale tako, kot morajo. Ajde, da vam pokažem. Prvi je brivnik. Sploh ti starejši, te, ki so se jih naši ateji z njimi brili, so narejeni tako, da imajo eno mrežico tukaj gor, poleg tega noža, ki jo je treba menjevati. Zdaj, za določene modele se teh mrežic sploh več ne dobi na internetu, ja, v naših trgovinah pa veste, gospod, to več ni v prodaji. V redu. O glavnem, če so tele mrežice takole poškodovane, da imajo kako luknjo, torej ne to, ki mora biti, ampak da je kakšna taka neenakomerna zareza, bo potem ta nož sekal preko in to nam bo naredil rahle ureznine in tega nočemo. Britje s temi mašinami mora biti tako, da nismo porezani. V glavnem, pri vzdrževanju brivnika je tako, da se tudi takle nož lahko vzame dol, takole. In po vsaki uporabi, zdaj večina jih dobi zraven takole ščetko, lahko je tudi kak čopič, ki ga imamo potem samo za to, se takole vse lepo očisti. To se spomne mojega ata vsakič, ko se je šel brit, prvo je bilo bzz, pa je bilo pa ampak je bil pa vedno spedenano, se še vedno je. O glavnem, to se takole ščisti. Ta del načeloma ne predstavlja, da bi bilo ga karkoli treba oljati. Ta del in nož se tudi ščisti. Enkrat na mesec pa priporočam, da se ga da takole v stekleno posodico, oziroma rabi biti steklena, čistilni alkohol, in se ga pusti namočenega. Alkohol je najbolj primerna stvar za čiščenje vseh brivnikov in strižnikov, zato ker sam nož in same mrežice razkuži. Takole. In potem se tudi ful hitro posuši in ne bo poškodoval same mašine. Tako, to se potem suši. Isto lahko naredimo s tem. Po mrežici se čim bolj nežno se je lotimo. Načeloma je bog ne daj karkoli preveč agresivno čistiti, ker jo lahko utrgamo. To je fina zadeva. Ampak ta del, prirezovalnik, to ga imajo tudi vsi brivniki, si pa lahko prvošmo, da ga takole zdrgnemo. Tako, tukaj noter, kjer je ta zatič, naredimo tako, da damo vse skupaj v alkohol in takole s prstom ga malo prestavimo sem in tja, na tak način se bo med temi zarezicami vse dobro očistilo. Na koncu vse dobro usušimo. Ravno zato je zdaj fajn, ker je alkohol, ker bo takoj v bistvu se posušili sklapel, razkužen je vse. Tako. In zdaj na tem delu, kjer je prirezovalnik, da se to giblje, se lahko da nekaj kapljic strojnega olja. Tako, je že čist nekaj drugega, kako to laufa. Tako. Sama zadeva se potem samo zmontira nazaj.
In to je to. In na tak način bistveno podaljšamo samo delovanje brivnikov. Pri strižnikih in pri rezovalnikih je sama zadeva dosti bolj enostavna. Ta notranji del, kjer se to vrti, se čim lepše očisti. Lahko se ga tudi posesa, lahko se ga spiha po želji. Ta del pa je tisti ta pomemben. Dobro ga je treba očistiti. In kadar se začne mašinca fejst greti, da mi to čutimo na koži, je potrebno tale del tukaj, lahko ga čistimo z alkoholom, z ščetko, da vse dobro očistimo, a velja, da ga je potrebno podmazovati. Ne podmažemo samo na vrhu, ampak zamaknemo, kanemo olje in na drugi strani isto spet zamaknemo rezila, kanemo spodaj in to je to. Potem mašinco zalaufamo in pustimo nekaj časa, da se to olaufa in obrišemo odvečno olje. Načeloma pa strojno olje ni tako škodljivo, praktično ni škodljivo za kožo in ga lahko takle nanesemo gor. Podpiram in zagovarjam. Tako. Pri teh novejših, ki pa so seveda že vodoodporni, da je lahko tudi pod tušem se strižemo pa brijemo, je pa tako, da spet vzamemo čistilni alkohol, potopimo strižno glavo noter in ga vklopimo. Okay, tako. Ne? To je vse bilo noter. In tako delovanje in vibracije vse zmeče. V bistvu vse odvečne ostanke lasov in podobno in brade bo mašina zmetala ven. Ta del pač seveda se spet normalno. Vse, kar je suhega, kar se dela s čopičem, ostalo se dela z alkoholom. Kljub temu, da je to vodoodporno, za samo čiščenje in vzdrževanje pri teh mašinah vedno svetujem alkohol. Tako. In zdaj lahko damo čist malo olja, tudi v to. Še na drugo stran. Tako. In taka mašinca je pripravljena za nadaljnjo uporabo. Ja, dragi moji, malo ščetkanja, pa malo čopičev, pa malo strojnega olja, seveda to redno početi in take mašince nam bodo dolgo in predvsem kvalitetno služile. No, nekaj nege sedaj čaka tudi mene. Z njimi se pa itak da. Se vam je dopadel video, ne? No, ker vsi vse tak radi lajkamo in komentiramo, ste seveda vabljeni tudi k temu, prisrčno ste vabljeni tudi k deljenju in pa da se mi slučajno niste pozabili naročiti na naš YouTube kanal. Za konkretna vprašanja smo vam na voljo na Facebookovi strani Kam ste stari, kjer vam bomo serviserji rade volje priskočili na pomoč. Če se vam kje zalomi in prije teta panika na obisk, hitro skočite na našo spletno stran www.zeos.si, kjer najdete seznam dobrih serviserjev v Sloveniji. Vam pa povem, da se vam res splača slediti tudi našim preostalim akcijam na Facebookovi strani, še sem uporaben, ker saj veste, itak, da se da.